Z nami je Robert Lešnik, šef oblikovanja zunanjosti pri Mercedesu. Robert, vsi vedo, da ste svojo profesionalno kariero začeli pri Volkswagenu, nadaljevali pri Kii, zdaj pa ima od vaših talentov daleč največ Mercedes. Zakaj selitve? So razlogi profesionalni ali kdaj tudi osebni? Navadno v tem poklicu bi rekel, da sta dva razloga. Kot ste rekli, osebni in poklicni, seveda moram reči, da v mojem primeru je mogoče ta osebni bolj prevladoval. Enostavno, ker pri Volkswagenu, kjer sem bil 9 let, sem bil super zadovoljen, tudi v zadnjem 9. letu, ampak pač v tem primeru moja žena, ki je z juga Nemčije in Volkswagen je na severu, je pač rekla, da bi mogoče bilo dobro se ozreti tudi nekje, vsaj v sredini Nemčije, če že ne čisto na jugu. Kia in Mercedes se korenito razlikujeta. Mi lahko razložite, a je pri samih delovnih navadah, pri načinu dela kakšna razlika? Mislim, da kar se dizajna tiče, ne. Je pa seveda kot firma sama, Mercedes zdaj že v 126. letu in Kia, niti del tega praktično ne obstaja kot avtomobilska firma. In tisti heritage, tisti modeli, tiste ikone, enostavno eni Kii manjkajo, pa vem, S-klasa, S-razred, SLK, SL, to so ikone avtomobilskega dizajna in Kia tega seveda nima, ampak po eni strani je to nekaj pozitivnega za dizajnerja, da enostavno nimaš tistih predhodnikov in si pač čisto recimo neomejen z ustvarjanjem novih modelov. Po drugi strani pa je, moram priznati, kar dober občutek, če imaš priložnost narediti oziroma delati na eni avtomobilski ikoni, kot je recimo S-razred oziroma SL ali pa mnogo drugih. Kako velika je vaša ekipa in kako recimo poteka vaš delovni dan? Tim je predvsem majhen, bi rekel, mogoče 10, 11, recimo za praktikanti 15 ljudi mogoče. In teh 15 ljudi ustvarja praktično vse serijske avtomobile. Večini ljudi, kateri povem, da nas samo recimo 10 do 15 ljudi dela vse modele, ki jih ni malo, tega sploh ne more verjeti. In zanimivo je, da tudi v vsakem design timu ima vsak vodja recimo 2, 3, 4 ljudi, ki izstopajo iz povprečja in praktično na koncu mogoče le 3, 4 ljudi delajo vse te avtomobile, kar je skoraj neverjetno. Ampak tako to je in kako poteka delo, ne vem, jaz grem recimo, jaz vklopim moj računalnik šele ob 12. med pauzo. Celo dopoldne sem pri modelih, delam z dizajnerji, na modelih, z modelarji in to je glavno bistvo mojega dela. Spravo, verjetno ste vsak dan dolgo časa v službi, ne? Recimo kakih 7:30 zvečer sem že doma. Oblikovne smernice pri poslovnih avtomobilih se počasi spreminjajo. Včasih je bilo zelo jasno, da mora poslovnež biti v S-klasi, v BMW-ju serije 7, Audiju A8, zdaj pa tudi te oblikovalski koncepti gredo v drugo smer, različne stvari se pojavljajo. Kakšno pa je vaše mnenje o tem? Mislim, da to, kar ste zdaj povedali, je veljalo prej. Oziroma še zelo velja na Kitajskem, recimo. Če nekdo v slovenščini se reče poslovnež, poslovni avtomobili, če nekdo si sploh lahko privošči en Mercedes, kar na Kitajskem precej stane, potem ne vozi sam tega avtomobila, potem sedi vzadaj. In v enem A-razredu bi bilo seveda to težko, ampak v Nemčiji oziroma na zahodu, bi temu rekel, v Evropi, je pa tudi en, recimo, menedžer, ki precej dosti zaslužen, si lahko en Mercedes privošči, si tudi en A-razred zna, recimo, zamisliti. In to je ravno s tem, to je naš cilj, iti v ta tako imenovani premium segment kompaktnih avtomobilov,
kjer sta do zdaj bila že seveda A3, Audi A3 in BMW Enica. Obstajajo domneve, ne vem, če to drži ali ne, da bi morda prihodne generacije velikih avtomobilov, tam se ponovadi take stvari začnejo uveljavljati novi trendi, bili sestavljeni iz karbona. Zdaj pa mene zanima, ali ima oblikovalec tu kakšne omejitve, kakšna je razlika, če morate vi oblikovati avto, ki bo sestavljen iz aluminija in pa iz karbona. So tu kakšne prednosti, slabosti? Karbon je seveda naslednji korak. Mercedes ima precej izkušenj na področju izdelave karbonskih delov. Recimo Mercedes SLR je bil popolnoma narejen kompletno iz karbona. Seveda, avto je stal €500 000, ne? Ampak v prihodnosti bodo cene padle oziroma že padajo. Konkurenca gre v različne smeri. Vsi vemo, BMW z i3 gre recimo v ta smart segment. 3-4 sedežni avtomobilček, precej drag, recimo 40 000 €. In druge firme, tudi Mercedes, razmišljajo recimo mogoče v druge segmente. Vi ste omenili recimo večji avto. Seveda, večji avtomobili, kaj pa vem, E-razred že danes mogoče 50-60 000 € stane in s karbonom je mogoče celo dvojno toliko stal, ne? Ampak to so ti prestižni avtomobili, ki praktično nakažejo neko pot, neko smer. In ni nujno, da recimo prvi model, ki pride na trg, je že super uspešen. Čisto dovolj je, če s tem samo pokažemo, kar je možno. In delamo na takšnih avtomobilih. Novinarji, pisti na splošno, se kdaj pa kdaj srečamo s kakšno blokado. Kako je pri oblikovalcih? Kdaj naletite na zid in potem preprosto ne morete naprej? In kaj naredite, če se to zgodi? Zanimivo je, meni je v prvi vrsti moj poklic hobi. In mislim, da to, kar delaš z veseljem, da do zdaj pač, ne vem, mogoče sreča, ampak še nisem imel neke blokade. Zdaj sem mogoče v moji poziciji, mogoče malce drugačni situaciji, da ne rabim več, kaj pa vem, 10 ur za mizo risati in ustvarjati ideje. Jaz praktično delam in nadziram delo na, kaj pa vem, najmanj 15 modelov istočasno. In tudi če bi recimo imel tako imenovano blokado v enem trenutku na enem modelu, je toliko drugih, da mislim, da na srečo še takšne blokade nisem imel. To so pa zdaj že na začetku omenila, v vašem poklicu so selitve dovolj pogoste. Pa me zanima, vam je Mercedes dal dovolj dela, da boste pri njih ostali še vsaj recimo 10 let? Ja, ravno sem omenil, da že delam istočasno na 15 modelih, potem verjetno se ne morem preteževati, da ne bi imel dovolj dela. In to so enostavno firme kot Volkswagen, je mogoče tudi direktno lahko primerjam z Mercedesom, ki imajo ogromno velik portfolio, zelo velik portfolio. Mi imamo modelov, kaj pa vem koliko, ne? In imamo tovornjake, imamo smart, športne avtomobile, SL, vse. In zaenkrat nam dela ne bo zmanjkalo. Super, to se pravi, v poslovnem življenju vam seveda želimo veliko sreče, dobro napredovanje še naprej, pa še enkrat hvala, ker ste si vzeli čas za naše bralce portala Siologa Automoto. Hvala vam.